Hej, ravno kar se spravljam k zajtrku in sem razmišljal, koliko ljudi dejansko zna skuhati kavo, ker kar od nekaj znancev sem slišal, da jim je to kar težka naloga. Pa poglejmo, v bistvu je recept zelo preprost in pač vse se dela po nekem občutku in pa večkrat je treba včasih probati, da dejansko zadaneš ta pravi, tisti dober okus. In v današnjem videu vam bom pa pokazal, kako jaz pripravim turško kavo. Recept in postopek sta kar preprosta in pa tudi ne potrebujemo toliko opreme in pa sestavin. Pa poglejmo, kaj dejansko vse potrebujemo. Potrebuje se posoda, v kateri se bo kava dejansko skuhala, rečemo ji džezva, čisto tako po domače, in pa seveda kava. Tale odprta kava res zelo lepo diši. En izmed boljših vonjev. Tako pa se lotimo postopka kuhanja kave. V tole džezo nalijemo vodo. Tako, džezvico prestavimo na štedilnik, ga vklopimo in počakamo, da dejansko voda v džezvi zavre. Na tej točki sedaj čakam, da voda za kavo zavre. In bi rad izpostavil eno stvar. Ko prvič voda zavre, nekateri dodajo tudi sladkor. Jaz ga načeloma ne dodajam, ker mi je boljša kava brez sladkorja, ampak to je spet stvar okusa. Tako da v bistvu, ko voda prvič zavre, lahko dodate sladkor. Zdaj količino vode in pa sladkorja usklajujete tudi z količino oseb, ki bodo pile kavo. In sicer jaz v tem primeru sicer kuham za eno osebo, torej zase, in za malo večjo skodelico. Nekaj takšnega. In tisti, ki ste tako kot jaz, ki pa pijete raje črno kavo brez sladkorja, pa na točki, ko prvič voda zavre, lahko že dodate nekaj žličk kave. Žličke kave v bistvu dodajate glede na število oseb. In pa tudi glede na to, kako močno kavo želite. Sedaj jaz nimam rad preveč blagega okusa in preveč tega vodenega, pa tudi ne premočnega, tako da najdem nekje tisti srednji rang. Zato pa v tem primeru, ko voda zavre, jaz dodam 3,5 žličke kave. Evo, o tem sem govoril, voda vre, zmanjšamo plin, vzamemo skodelico dol in sedaj pričnemo z dodajanjem kave. 1, 2, 3, tako nekje ena polovička, mogoče malenkost več. In to je to. Kavo malo premešamo in na to džezico pristavimo nazaj na plin, ga povečamo in pa počakamo, da ponovno malo zavre in vzkipi. Poglejmo si skupaj. Včasih malo traja, včasih pa je takoj, tako da tu ne priporočam, da se preveč obračate v stran in pozabite na kavo, ker potem lahko gre preko in imate zelo, zelo umazan štedilnik. Tako, evo zdaj kavica počasi zavre, jaz pa čakam malo, da se še dvigne. Evo, tako. Že ful diši. Jaz na koncu še vseeno malo premešam. In v bistvu kavo prelijem v skodelico. Kako diši in kako se kadi. Zdaj na tej točki, ko je kava natočena v skodelico, nekateri skodelico vzamejo in začnejo piti kavo, ampak jaz si še rad dam malo mleka, sploh pri moji prvi kavi zjutraj. Tako da dolijem malo mleka, in sicer mleko brez laktoze, malo reklame, ampak nič kaj to ne škodi. Evo tako dolijem mleko. In tako, kavica je zame končana. Ljudje imajo res različen način priprave kave. Nekateri na koncu dolijejo tudi malo hladne vode iz pipe, nekateri pa že dejansko vmes, ko voda prvič zavre in dodajo sladkor, počakajo, da voda znova zavre in takrat vodo odlijejo v posebej skodelico in nato začnejo dodajati kavo in ko je kava kuhana, to vodo na koncu prilijejo. Da v bistvu ni toliko zosa, mislim, da se dodaja ta voda na koncu. Ampak v mojem primeru nimam načeloma teh težav, pač kavo skuham in si odlijem skodelico in popijem in pač ne spijem do konca, da v bistvu nimam dvojnega zajtrka, torej normalen zajtrk plus usedlina. In sedaj to je to. Zajtrk je pripravljen, kava tudi skuhana, tako da dober tek zame.
Hvala, da ste si ogledali moj video. V komentarjih spodaj pa lahko tudi zapišete oziroma delite z mano, kako pa vi pripravite kavo, da vidim, če so kakšna odstopanja in mogoče celo poizkusim kak način priprave kave. Če vam je bil video všeč, mu lahko daste thumbs up. Lepo se imejte, pa nasvidenje do naslednjič. Čau!